Živijo, Nate tukaj. V enem izmed prejšnjih videov smo si pogledala, zakaj najem stanovanja ni nujno najboljša rešitev za tvojo stanovanjsko problematiko. No, v tem videu bi se pa rad pogledal s tabo še drugo plat zgodbe. Zakaj se mogoče najbolj ne splača kupiti nepremičnine? Še prej pa se poglobiva v to temo, bi te prosil, da se subscribeš na tale kanal, pa da stisneš en like za tale video. Ok, prvi način razmišljanja, ki si ga morava najprej razčistiti, je ta, da je plačevanje najemnine metanje denarja skozi okno. Sploh v Sloveniji, kjer imamo relativno visok delež lastništev stanovanj in hiš, se mi zdi, da je to prepričanje še ekstra močno. Definitivno pa ima tudi najem nepremičnine kar neki prednosti pred nakupom, tako da dejva si zdaj pogledati, kaj je teh 8 razlogov, zakaj ni pametno kupiti nepremičnine. Prvi razlog so oportunitetni stroški. Kaj je oportunitetni strošek? Preprosto povedano, oportunitetni strošek je strošek izgubljene priložnosti, ki je ne moreš realizirati zato, ker si nekje drugje se nečesa lotil. Recimo v najnem primeru, če kupva stanovanje, to pomeni, da bova mogla dati nek del denarja v obliki pologa, kar pomeni, da bova nekaj denarja vezala v najni nepremičnini. To pa tudi pomeni, da imamo na drugi strani oportunitetni strošek nekih drugih naložb. Ker, če midva ne bi investirala v najno stanovanje, v ta polog za stanovanje, potem bi lahko ta denar naložila nekje drugje in tam dobivala ali obresti, ali bi mogoče tista naložba rasla, ali pa pač na nek drug način obrnila ta denar. Recimo, zame je trenutno to zelo boleča stvar, zato ker imam vezanih približno 40 000 evrov v temle stanovanju in ker sem se pred kratkim začel ukvarjati tudi malo z dražbami nepremičnin. In na dražbah je ponovat tako, da moraš zelo hiter realizirati nakup te nepremičnine, če si zbran kot najvišji dražitelj. To pa tudi pomeni, da moraš imeti praktično cel ta denar nekje pripravljen na kupčku, zato da boš lahko potem, ko zmagaš na dražbi, nakazal ta denar in zaključil celotno zadevo, pa seveda dobil tudi nepremičnino. No, v mojem primeru, ki pa zdaj imam vezano kar nekaj denarja v tej nepremičnini, v kjeri živim, moram pa ta denar nekje drugje poiskati. Kar pa seveda pomeni, da tudi ni zaston, da si jaz ta denar recimo nekje drugje sposodam. Kar pomeni, da imam nek oportunitetni strošek tega, ker imam zdaj ta denar vezan tukaj noter. V mojem primeru so to obresti, ki jih bom mogel plačati banki, če bom hotel z dodatnim kreditom sfinancirati neko novo nepremičnino oziroma neko novo investicijo, oziroma stroški obresti, če mi bo to posodil kakšen kolega. Seveda je pa tudi opcija, da grem v nakup neke druge nepremičnine v obliki partnerstva. To pomeni, da pride zraven nek drug kolega oziroma poslovni partner, ki bo prispeval nek del denarja. Ampak to zame na koncu potem pomeni, da si bo mogel celoten dobiček, ki ga bom ustvaril pri nakupu in prodaji tiste nepremičnine, deliti z njim. Ali pa seveda z njo, da ne bomo diskriminirali. In realnost je tudi taka, da sem se v prejšnjem videu malo pohvalil, kako prihranim tam 400-500 evrov na mesec, s tem, ko sem vzel kredit za to nepremičnino. Po drugi strani mi pa zdaj teh 40 000 evrov stoji vezanih v moji nepremičnini. Kar je vse lepo in prav, ampak če bi jaz recimo dobil neko dobro, pametno nepremičnino po relativno ugodni ceni nekje drugje ali pa na dražbi, bi to lahko zame pomenil, da bi lahko zaslužil 10, 15, 20 tisoč evrov v parih mesecih, ki bi samo kupil, malo uredil to nepremičnino in jo prodal potem naprej. Kar bi bilo pa dost več, kot je tisti 20% donos v prvem letu, o katerem sem govoril v prejšnjem videu. Poglej si prejšnji video. Druga prednost, ki jo ima najem pred nakupom, je pa ta, da če se ti odločiš za financiranje nakupa s kreditom, si lahko zastaviš previsok obrok. In že tako boš mogel v začetku dati ponovadi 10, 20, 30% pologa za to stanovanje, kar pomeni, da moraš ti kar zajeten kupček denarja, ki si ga imel prej našparanga, ki ti je predstavljal neko varnostno mrežo in v primeru, če je karkoli se ti zgodilo v življenju in si imel nekaj nepredvidene stroške, si imel vseen tisti denar nekje, ki si ga lahko porabil za to. No, in prej si imel na strani en kupček denarja, ki si ga lahko porabil za nepredvidene stroške, recimo, če se ti je pokvaril avto ali pa če si mogel pokriti kakšne zdravstvene stroške. Zdaj, ko si se pa odločil za nakup stanovanja, si mogel pa verjetno večino tega denarja dati za polog, plus to, da imaš zdaj še postavljen zelo visok obrok kredita. Velikrat ljudje kupimo nepremičnino, ki je na zgornjem robu naših zmožnosti. In potem recimo, če pride do tega, da zgubimo službo ali pa da nam pridejo kakšni nepredvideni stroški, se nam to lahko zelo pozna na življenjskem stilu. Ker zdaj moramo relativno več denarja dati v odplačevanje tega obroka. In če nimamo nekega kriznega fonda denarja, ki bi nam omogočil, da lahko preživimo vsaj 3 mesece, 6 mesecev, brez da imamo kakršnekoli prihodke, pozna bi to zelo problematično za odplačevanje kredita. Na nasprotni strani pa, če se odločiva za najem nepremičnine, pa lahko to pomeni, da midva še zmeri imava tisti kupček denarja, ki bi ga drugač dala za polog, ki nama lahko služi kot neka varnostna mreža. V primeru, da zgubiva službo, lahko del tistega denarja porabiva za plačevanje najemnine.
Po drugi strani pa se lahko tudi z najemodajalcem zmenva, da bova enostavno prekinila najemno pogodbo in nekako izničva ta strošek najene najemnine v roku 3 mesecev ali pa še prej mogoče, če se da zmen seveda z lastnikom. In ja, se je mičko neprijetno, ker moraš zapravljati svoje prihranke, ker tvoji redni dohodki ne dosegajo tvojih rednih stroškov, ampak lej, vse en začasno si lahko pofiksaš to situacijo, brez da bi se ti tvoj življenjski stil preveč spremenil. Po drugi strani pa tudi, če se odločiš za to, da boš prekinil najemno pogodbo, greš lahko mogoče živeti k kakšnem sorodniku za nekaj časa, tok da se pobereš na noge, pa potem spet najameš neko novo nepremičnino. Tretji razlog, zakaj nakup ni najboljša odločitev, je pa povezan s tem, koliko časa ti sploh misliš biti v tem stanovanju, ki ga kupuješ. Z nakupom nepremičnine so povezani visoki transakcijski stroški. S tem mislim, agentsko provizijo, ki boš ti kupil stanovanje. Potem moraš tudi kakšne dodatne investicije dati v stanovanje, ne? Da boš kaj popravil, kaj zamenil, kakšno dodatno pohištvo noter prinesel, mogoče kakšne stroje zamenil in tako naprej. Še dodaten strošek 2% boš imel pa tudi, ko boš to nepremičnino hotel prodati, recimo po 1-2 letih, dodatna 2% v obliki davka na promet z nepremičninami. Kar je pa lahko tudi kar zajeten znesek, sploh če stanovanje malenkost več vredno. In če si na hitro pogledava, lahko vidva, da te stroški hitro pridajo lahko tudi do 6-7% celotne vrednosti nepremičnine. 2% agentska provizija pri nakupu, kakšen procent 2 za dodatno opremo ali pa za kakšne omare, pohištvo, tako naprej. Potem ima spet agentsko provizijo pri prodaji, ki tudi znaša 2% plus DDV in pa še davek na promet z nepremičninami. Te stroški pa seveda niso povezani samo z denarjem, ampak tudi s časom. Koliko časa boš porabil, da boš najdel ustrezno nepremičnino? Ker nakup nepremičnine je vse en bolj tvegana zadeva, kot pa če enostavno samo najameš nepremičnino za obdobje 1-2 let. Koliko časa boš potem porabil z iskanjem kupca, s pisanjem oglasov, slikanjem stanovanja, če ga boš hotel sam prodati? Ne nazadnje tudi, da urediš vse papirje pri prodaji. Mogoče nepremičnina tudi ni čist čista, kar se tiče glede papirjev, gradbenih dovoljenj, uporabnih dovoljenj. In te bo tudi to nekaj časa in denarja stal, da boš lahko uredil, če boš tako nepremičnino mogoče sploh hotel prodati. In na koncu priva do tega, da te lahko vsi te stroški, če boš kupil stanovanje recimo samo za obdobje 1 leta, stanejo pri 150 tisoč evrov vrednem stanovanju tam približno 9 tisoč evrov, kar je pa nekje 750 evrov na mesec. In za 750 evrov na mesec lahko ti dobiš že kar solidno stanovanje. Od transakcijskih stroškov, ki so povezani z nakupom in prodajo nepremičnine, se pa zdaj premikava k četrti stvari. In to so investicijski stroški. Malenko sem se tega dotaknil že pri tretji točki, ampak s tem imam bolj v mislih večje investicije. Recimo, čist moj primer. Trenutno se odločam za nakup nekega novega ogrevalnega sistema in malo razmišljam o IR panelih. No, in taka investicija me bo prišla nekje med 3 in 4 tisoč evrov po teh ponudbah, ki sem jih trenutno zbral, kar bi bil v primeru, da bi jaz to stanovanje najemil strošek lastnika. Tako je pa to moj strošek. No, in v zvezi z zbiranjem, kakšen način ogrevanja bom zdaj dal v to moje stanovanje, sem zihar porabil že ene par ur, pa še ene par ur bom. Tako da je tudi časovna investicija tukaj zdaj že kar precej velika ratala. Pa niso to samo neke večje investicije, potem imaš tudi kakšne manjše zadeve. Recimo pred kratkim se mi je pokvarila tudi pečica, ne? In zdaj moram najti serviserja, ki bo prišel sem, ki mi bo popravil to pečico, oziroma moram zbrati neko novo pečico, ki jo bo mogel potem ali samo graditi, ali pa spet dobiti nekoga, ki mi bo gradil to pečico. In pa prijeva spet do tega, ne samo to, da bom imel strošek z nakupom nove pečice, ampak bom mogel tudi poiskati nekoga, kar mi bo vzel dodaten čas, da mi bo to zmontiral, ali pa samo ugotoviti, kako se zmontira pečico. Pa tale stanovanje je velik dobrih 30 kvadratov. Če se midva premakneva k večjim nepremičninam, recimo hiše, ki imajo 150-200 kvadratnih metrov in ki se ogrevajo na druge načine, mogoče z toplotnimi črpalkami ali pa s kakšnimi kurilnimi sistemi na olje, tam zna biti investicija še večja. Lahko hitro priješ do nepredvidenega stroška, če se ti pokvari peč do 10 tisoč evrov. In če ne planiraš takega stroška in te zadane to, kar strela z jasnega, je lahko kar precejšen zalogaj za družinski proračun. V primeru, da pa ti najemaš hišo, lahko pa enostavno pokličeš lastnika, rečeš, nekaj je narobe s pečjo in bo potem lastnik mogel to urediti. Poleg sistema ogrevanja imava pa potem pri hišah tudi kakšne lepotne zadeve, kot je recimo nova fasada, nova izolacija na fasadi, ali pa ne nazadnje, tudi streho je treba menjati vsakih 20-30 let. In to so vse res velike investicije, ki bi načeloma jih mogla tudi upoštevati pri tem, koliko naj dejansko lastništvo stanovanja stane. Da to ni samo, da boš ti kupil hišo in jo potem imaš, ampak boš mogel dejansko vsakih par let ali pa vsakih 10 let izvesti tudi neke večje investicije. Recimo čist hiter izračun, če te menjava strehe pride 15 tisoč evrov vsakih 20 let, je to približno 750 evrov na leto, kar pomeni 62 evrov pa pol na mesec. In kad tako pomisliš, to dejansko ni majhen strošek. V primeru najema je pa to strošek lastnika. In če ti najemaš hišo in je nimaš kupljene, lahko vidiš, da gre teh 60 evrov, en del najemnine, ki jo ti plačuješ za hišo, dejansko za investicijsko vzdrževanje te hiše, ki jo najemaš in ne v lastnikov žep. Peta zadeva, ki je dosti podobna investicijskemu vzdrževanju, ampak se bolj navezuje na več stanovanske stavbe, so pa vplačila v rezervni sklad. Če imaš ti nepremičnino večje kvadrature, pa je mogoče stavba celo malo starejša, se zna zgoditi, da bojo tudi ta vplačila v rezervni sklad kar visoka. In ja, lej, stavbo je treba tudi vzdrževati, tako da rezervni skladi so že v redu. Zato ker moraš potem tudi vsake tok časa obnoviti fasado ali pa popraviti kakšne
kakšne skupne prostore, mogoče tudi kakšno investicijo v način ogrevanja, ki ga imate v stavbi narediti. In je zelo fajn, da je za to oblikovan nek fond, kamor se mesečno plačuje, ne da je potem kar naenkrat ogromen strošek pri menjavi fasade ali pa pri menjavi ogrevalnega sistema. Se ti pa to seveda, tako kot pri menjavi strehe, recimo, ki bi mogel računati noter, pozna tudi pri tvojem mesečnem prihodku, ne? Zato ker boš ti vsak mesec mogel nekaj odvesti v ta rezervni sklad. Šesta stvar so pa skrite napake v stanovanju. Dosti ljudi se z nakupom stanovanja oziroma z nakupom nepremičnine srečuje samo enkrat, dvakrat, trikrat v življenju. In če se tega lotevaš sam, se dostikrat zgodi, da kakšno stvar, kakšno napako, ki je na nepremičnini, tudi spregledaš. Te napake so lahko ali pravne narave, se pravi, da papiri niso urejeni, da je mogoče črna gradnja ali pa nima uporabnega dovoljenja, ker, dejva si priznati, dosti ljudi ne ve, kam pogledati za te papirje in kaj mora sploh paziti. Druga napaka so lahko pa tudi dejanske, stvarne napake. Se pravi, kakšne počene cevi, ki potem zamakajo za steno, pa je treba celo steno odpreti. Pa se te zadeve mogoče ne vidi takoj, ker nisi naredil dobrega pregleda stanovanja. Lahko je to tudi mogoče odpadanje ometa, zato ker je bilo že prevečkrat pobarvano, pa je bil omet slabo narejen. Ali pa da je recimo vlaga v stanovanju, ki ti prej nisi opazil. Zdaj, če so to neke malenkosti, ki se jih da enostavno popraviti, ni nobene panike. Lahko to celo uporabiš za to, da se spogajaš za boljšo ceno pri nakupu in je to lahko celo v tvojo korist. V primeru, da so pa to neke hude napake, ki se jih ne moreš znebiti, recimo trajna vlaga v stanovanju, ali pa da je nepremičnina črna gradnja in da zdaj ne moreš pridobiti ustreznih papirjev za njo in potem trepetaš, a ti bojo mogoče zrušili nepremičnino in boš mogel še za rušenje plačati. Poleg tega zneska, ki si ga že plačal za nakup nepremičnine. Je pa to lahko zelo stresno in je lahko tudi napaka, ki te stane ogromno denarja. Pa kar je še hujš, je tudi to, da boš imel potem slabe spomine na poslovanje z nepremičninami in se ti bo vsakič, ko se boš selil ali pa kupoval neko novo nepremičnino, mogoče to začel gabati in boš tudi kakšno dobro priložnost spregledal zaradi tega. Če pa najemaš nepremičnino, pa potem vidiš kakšne napake, lahko pa enostavno rečeš lastniku, da mora odpraviti te napake, oziroma da boš prekinil najemno pogodbo, če so te napake prehude. Isto je v primeru, da je nepremičnina mogoče črna gradnja ali pa da nima urejenih papirjev. Lej, dokler ti lahko živiš noter, dokler te to ustreza, je v redu, potem, ko pa enostavno stavba oziroma nepremičnina ni več izpravna, pa lahko lepo rečeš lastniku, lej, odstopam od pogodbe in to je to. In so potem vsi te pravni in dejanski problemi problem lastnika. In moj primer pri prejšnjem stanovanju, ki sem ga najemal, je bil točno tak. Jaz sem v tistem stanovanju živel kar nekaj časa, potem se je pa začelo dogajati, da je spodnjem sosedu, ki je bil pod mano, začel zamakati. Problem pa je bil tudi to, da nismo vedeli, od kje zamaka. A zamaka iz moje kuhne, ali zamaka iz moje kopalnice. Kar je pomenil, da je bilo treba celotno kopalnico razsuti in pregledati, vse ploščice dol, vso keramiko dol in videti, če te kje cevi puščajo mogoče. No, in takrat so ugotovili, da pač očitno ni problem s temi cevmi. In da bo treba pogledati še dodatno, kje to pušča. A pušča mogoče iz dimnika, da je kje kondenziral kaj, ali da je mogoče dimnik zalil, mogoče celo streha pušča. In če še tam ne bi odkrili napake, bi bilo zelo verjetno treba odpirati tudi kuhno, kar bi pomenil, da bi bilo treba potem posledično menjati tudi celotno kuhno, verjetno tudi napeljavo v kuhni vodovodno, električno po možnosti, če bi še kaj nalil. In taki stroški lahko zelo hitro nanesejo 5-10 tisoč evrov. Če bi bil jaz lastnik tega stanovanja, bi mogel jaz vse to kriti. Tako časovno, kot ukvarjati se s pogodbeniki, ki so to odpirali pa pregledovali, komunicirati z upravnikom, kaj dejansko delam, da bom odpravil to napako in da ugotovimo tudi to napako, in potem seveda menjati tudi kuhno in vse ostale zadeve. No, v mojem primeru, ker sem bil jaz tukaj samo najemnik, sem pa enostavno poklical lastnika, sem rekel, lej, imamo tale problem, in on je rekel, v redu, bom jaz zrihtal. S tem pa je meni prihranil ogromno časa in tudi ogromno denarja. Recimo, celoten ta podvig, ki ga je mogel lastnik izvesti s tem iskanjem problema, kje pušča, kaj pušča, in potem tudi zmenjavo celotne kopalnice, po možnosti še kuhne, je zelo verjetno zgubil celoten zaslužek, ki bi ga drugač imel z dvoletno najemnino. Kar pa ni tako majhen znesek. Ok, naslednja stvar, kako lahko pa dobiš več za svoj denar pri najemnini in kaj dosti ljudi ne dela. Je pa takole. Včasih se boš ti lahko z lastnikom, sploh če ima lastnik namen prenoviti stanovanje oziroma mal investirati v stanovanje, se boš lahko z njim dogovoril, da boš nek del najemnine kompenziral s tem, da boš ti vložil v stanovanje. Zdaj pa, kaj s tem narediš? Zato, ker je stanovanje mogoče v malo slabšem stanju ali pa za starejšo opremo, ker boš ti kasneje posodobil, se lahko prvo izpogajaš za nižjo najemnino. Potem se zmeniš z njim, da boš investiral nekaj v stanovanje, kar pomeni, da boš imel ti boljšo opremo v tem stanovanju. Najemnina bo pa zelo verjetno ostala ista, kljub temu, da boš ti zdaj imel boljše stroje, lepše mize, lepše stene v tem stanovanju. Hkrati boš pa lahko tudi del tega ali pa mogoče v celoti, to celotno investicijo, poračunal za najemnino. In potem priješ kar naenkrat od tega, da si prej živel v starem stanovanju, ki je bilo vredno mogoče 300 evrov na mesec, potem si investiral 5-10 tisoč evrov, ki boš itak dobil nazaj v kompenzaciji najemnine in si zdaj s tem zvišil najemno vrednost tega stanovanja na mogoče 500 evrov, ti pa še zmeri plačuješ 300 evrov.
Tako da si profitiral 200 evrov v tej najemnini, ker zdaj živiš v boljšem stanovanju, v katerem je boljši občutek, plačuješ pa še zmeri najemnino po ta stari pogodbi. In velika večina lastnikov ti ne bo zaradi tega, ker boš ti investiral v njegovo stanovanje, zvišala najemnine. Je pa res, da do zdaj nisem videl dosti primerov, ki bi se to dejansko tudi v praksi izvedel, tako da se splača mogoče izkoristiti, dokler se da še kakšnega lastnika prepričati za kakšne te fore. In pa zadnji, osmi razlog, zakaj je najem absolutno boljši kot nakup nepremičnine, je pa to, da z nakupom si ti vezan na specifično lokacijo. Ko iščemo stanovanje, ga ponavadi iščemo tudi tako, da bo lokacijsko ugodno našem življenjskem stilu. To je, da se nam bo treba čim manj voziti v službo, ali pa da bomo čim bližji centra mesta, zato ker radi hodimo ven, pa radi uživamo v tem mestnem tripu. Potem pa malo kasneje mogoče začnemo družino in bi nam prav prišlo, da bi bili na kakšni lokaciji, ki je mogoče malo ven oddaljena iz mesta, zato da gremo lahko ven na nedeljske sprehode ali pa preživimo več časa v naravi z družino. V primeru, da smo v najemu, pa se najna situacija spremeni, lahko enostavno počakamo do poteka najema pogodbe ali pa jo prekineva in se preseliva v neko stanovanje, nepremičnino, ki bo bolj ustrezala najinem novem življenjskem stilu. Če imamo pa kupljeno to nepremičnino, imamo pa načeloma dve opciji. Prva opcija je to, da to nepremičnino prodava in kupva neko novo nepremičnino na drugi lokaciji, ki nam bolj ustreza. In s tem, tako kot smo že prej rekla, so povezani visoki transakcijski stroški. Porabiva ogromno časa za to, da bova najdla novo nepremičnino, da bova najdla kupca za obstoječo nepremičnino, plus plačala še vse stroške, ki so povezani za prodajo in nakupom nove nepremičnine. Druga opcija pa je, da midva postaneva najemodajalec v tej nepremičnini, ki jo imava v lasti, in s tem denarjem delno ali pa v celoti pokrijeva neko novo nepremičnino in najameva tisto novo stanovanje oziroma hišo, v kateri bova zdaj živela. S tem pa seveda posledično postaneva midva najemodajalca, kar pomeni, da vsi te stroški, ki smo jih našteli v tem videu, padejo na naju. Evo, to je bilo teh 8 razlogov, zakaj se ne odločiti za nakup stanovanja. Definitivno pa ni namen tega videa, da bi te zdaj prepričal, da je najem boljši ali pa nakup boljši. Lej, situacija vsakega posameznika je drugačna in vsi imamo tudi drugačne potrebe, želje in plane za prihodnost. Tako da premisel, kakšna rešitev stanovanjske problematike je zate najboljša, a je to najem ali nakup, in se potem na podlagi teh razlogov odloč. Če ti bil tale video všeč, bi te prosil, da stisneš en like za tale video, če ga še nisi, pa če še nisi naročen na tale kanal, jaz sem bil Nate in upam, da se boš naročil, ker tle govorimo dosto o nepremičninah in o investicijah. Se vidimo naslednjič in uživaj. Ciao!